Video vam bo prikazal, kako sestaviti in uporabljati nov modularni sistem Slovenske vojske za spanje, ki ga sestavljajo letna spalna vreča, zimska spalna vreča, notranja podloga in bivak. Ker je bil modularni sistem za spanje zasnovan za uporabo v različnih temperaturnih območjih, uporabite le tisto, kar je nujno, da zmanjšate težo in volumen nošene opreme na minimum. Prav tako imejte v mislih, da je kompresijsko vrečo zimske spalne vreče mogoče uporabiti tako za zimsko, kot za letno spalno vrečo. Letna spalna vreča zagotavlja udobje pri zunanji temperaturi do 3 stopinje Celzija in ima mrežo proti komarjem. Zimsko spalno vrečo je mogoče uporabljati do minus 13 stopinj Celzija. Če uporabljate celoten sistem z notranjo podlogo, zimsko spalno vrečo, letno spalno vrečo in bivakom, je komfortni limit do minus 20 stopinj Celzija. Vendar upoštevajte, da ima vsaka oseba individualno limitno temperaturo. Notranja podloga se uporablja kot notranja plast, ki poveča vaš komfort pri spanju tako v zimski kot v letni spalni vreči. Lahko se jo pritrdi v eno ali drugo in jo je enostavno prati. Zato jo vedno uporabite, ko spite v letni ali zimski spalni vreči. Bivak predstavlja še eno plast, ki vas ščiti pred dežjem, vetrom in mrazom. Preden nadaljujemo s sestavljanjem modularnega sistema, bi radi izpostavili, da imata obe spalni vreči zadrgo, ki se ne zatika, kar omogoča hitro odpiranje v primeru nuje. Zadrge je mogoče odpreti tudi od spodaj navzgor za boljše zračenje. Začnimo s sestavljanjem modularnega sistema za spanje. Izdelke razprostrite, da dobite vpogled vanje. Začnite z odpiranjem zimske spalne vreče in potegnite dno navzven. Nato vzemite notranjo podlogo in jo vstavite v odprto zimsko spalno vrečo. Pritrdite jo tako, da povežete šest rakov na podlogi s šestimi zankami na spalni vreči. Nato zaprite zimsko spalno vrečo in jo vstavite v letno spalno vrečo. Postavitev bivaka. Razvijte bivak in sestavite palice. Nato vodite palico skozi zanke in vstavite konce palic v obročke. Na koncu lahko vstavite sestavljeni spalni vreči v bivak.
Ne pozabite zapreti spalnih vreč od zunaj in od znotraj za dobro spanje. V zvezi z vzdrževanjem imejte v mislih naslednje. Prepričajte se, da so deli sistema za spanje dobro očiščeni in celi. Če ga morate očistiti, sledite naslednjim korakom. Odstranite s ščetko večje kose zemlje ali peska pred zlaganjem in pakiranjem spalnih vreč. Po potrebi jo očistite s toplo vodo. Za pranje sledite navodilom, ki so pritrjena na dnu spalnih vreč. Nikoli ne shranite spalnih vreč za dlje časa, ne da bi jo prej temeljito posušili. Po vsaki uporabi priporočamo, da jo obesite in posušite.